gospoda Hlašnika potpisati je potrebno. U Siso šli o tom. Ja kaj pa potem te ide vaš tu? Ja! Ja kaj pa naj bi druga pleskaš začel, ko da barvam pa popravlju. Ja potem je pa pokliči gospoda doktorja. Ja ni doma. Kaj pa mlada gospodična? Ja ni doma. Ja potem je pa pokliči vsaj nano. Ona mi zapravo. Dobro, što bi ga stisno reo, tako? Dobre ga ni doma! Pa nič. Pa nič. Zgleda da danes mojega prakeca prav nič ne bo. Osti pravo, pridem pa pozdneje. Saj da kratko vodo doma. A ni tako? Pa pridite, daj hočete, pa srečno. Srečno. Thank you.
za malarska opozicija, pa tisti kušel od inšpektorja. Ker dobro smo bo poslušal, hinavci. Stari, nekaj te pojete. Kaj naprej govoriš, da si se boril, da si osvobajal, pa gradil dobro našo državo? Samo to je zdaj preteklo, stari, to je zdaj ni nič. Kaj je demokracija, me razumeš? Ja, vi nimate pojma, kako je bilo včasih. Kako smo živeli, mi, delavski razred. Pa no, daj ne. To smo slišali pa tudi milijonkrat, no? Daj si za to, da ste večni časa. Daj se mi nilo, da so časi drugačni. Daj življenje drugačno, politika je drugačna. Daj demokracija. S teboj bi rad govoril. Na štiri oči. Dve deseti, no, če se mi ne moli preveč. Pa narobo je. Babi Čenče, pogorijo se kot dva moška. Zdaj jaz ne verjamem. Sam če pride ta nekaj na ovo, bo hudič. Zdaj veš, kakšne smo ženske. Zato sem mislil, da... No, dajte noge na grad. Povejte z eno besedo na kratko, zakaj gre. Pacijent pričaka. Buba! Buba? Ja! Buba! Kako mislite? Buba! Babe čvekajo, da so tudi dje obljubil zakon. Zdaj jaz to, ja. Sam, moram te vprašati, če je res? Dragi Mucek, dojo ti moram sporočiti novico. Nocoj se ne moramo dobiti na starem mostu. Mater ima jutri spi, noči je sloben. Pravi, da ne bo več hodila v kino, ker mi to tako hoče. Našla sem novo sobo, ima telefon, prijavi se mu v bolnico, če bo potrebno. Kot vidiš, je tvoje bratje že nekaj pogledil. Čaka na me stari po stanju, objem ti poljubče tvoja kora. Manda bomba! Piše kora. Ja, stari, rven in simpatičen, a? Te ustlinjene cvete. Kaj to pomeni? Da imaš eno, novo? Čakaj! To sploh pismo za njega. Mogoče je pa za koga drugega. Čakaj, daj, Kora. To smo ti pismo za Karla, ali? To je bila tudi za mene. Vredno pa, ti govorite, da imamo. Jaz sem točno tako, po sinoči si me sanjalo v kača. In da bih dolgih pa podlopno v kača. Ko je omoknila, tudi do deset dni je odpadla usta. Skleščila, ki ne bi razmajal, če bi zvlekli jezik. To pa je spregovorila, je bil pa spet cel vrnič. Ja, sigurno se spoznaš tudi na ženske. No, to bi mi malo pomagal. Ženske sem imel pa malo prst. Malo govoriš, malo pomožaš, pa še kaj prineseš, pa takoj se steče. Daj, no daj. Samo na fakulteti nas pa ne učili česa, takšnega. Bedak, vse se uči se. To ti pa naj povem, kaj rečeš dekletiku, kaj zamočiš. Ti si čisto malega in porničnega, potem si nekaj časa kar doma, kuhaš kavo, pa še kaj pospraviš in potem po času si zleze nazaj. V stare delice. Ti pa kako izdaj povem, tole se ne bo dobro končalo. Pogreta župa vsakemu želodcu obliži. Pa rade ga imam, pa s njim mi nikoli dolg čas. Se nam ostalim tudi ne. Ugano, kaj imaš proti Karlu? Zdaj mi pa še pove, res je rada vedela. Je preveč govoriš, je pa se jak lepeta kot kakra ženska. Je pa kaj ti bo tak, to ja ni noben dedec, pa kak je šorn pritekel ne bo. Nisi mi povedala, da je moš posimpatično prijateljico.
vami se bo pa dalo delati. Če greste pa v mesto, pa se pa lahko peljete z mnoj. Tanja, če ste vidno končali, seveda. Ja, ja, sva sva. Tanja, ne zite se name, nisem vas hotela zmeniti. Ne, čisto pravi, da ste odiskali, čisto pravo. Ste vi? Joj, morda delo na paču, pa saj se bo sami ničilo. Zakaj bi bila pa Tanja jezna na vas? No, Tanja se gledala. Ne vem. Popolnoma se me znam. Ilaja za malarjem. Si ga ti varno ven? Samo jo, pa tisto je bil pa fajn plan. Pa stisni! Pa stisni pravi! O, ti ljubi bo! Tisti, ja tisti! No, pa ti! Pa si kar gledal, pa nič ukrepo! Kaj bi pa naredil po dvoje? Ja, no, pa samo tisto je bil pa četi. In pa že v ti nekak prekleto! Ne, ne bom! Saj je Tanja, tudi moja! Se s nja je skrbela za njo! Pa naj ga ima, če se ima ta rada. Peskarja, malarja! Kaj pa manjka, fanto? Si slišal, Fred? Možgani so se mi posušili. Nikoli, samo preko mojega trupa. Za to, što mi je? Se bi za to poživio, Angio, da bi se poročila s malarjem. Da, ti si. Stopi, stopi. Ravno pravi čas si prišel. Pravice več nimač, mucek! Kaj tale pravi, da je stanovanje njegovo? Pravi, stari!